Ej, folk, jaz dosti krat igram Civilization 3, ker mi je ful dobra igrica in kdaj hočem od zemlje od kakšne sosednje države, ampak nočem jih jaz napast prvi, ker pol je vojna ful manj popularna pri mojih prebivalcih. Zato začnem te sosede diplomatsko sabotirati. Zahtevam od ostalih, da ne trgujejo z njimi, da jim zaprejo meje in podobno, dokler jim ne dopizdi in pol oni napadejo mene. Medtem pa gradim ful večjo vojsko od njih in po njihovem napadu zasedem nazaj, kar so oni meni prevzeli, plus ogromno njihovega ozemlja. Tudi če me vmes prosijo za premirje, se ne odzivam in preprosto zasedem, kar sem hotel imeti že od začetka. Medtem ko je moja populacija večinoma zadovoljna, ker uradno samo odgovarjam na napad. No, dovolj o igricah. Drugače sem hotel še povedati, da strogo obsojam napad Hamasa 6. oktobra in 100% podpiram pravico Izraela do samoobrambe.